Naša naloga je, da zapišemo prvih 6 členov zaporedja s splošnim členom AN in narišemo graf zaporedja. Tukaj imamo zapisan naš splošni člen, tako da dajmo se tega kar lotiti. Zapisati moramo A1, A2, A3, A4, A5 in A6. To je prvih 6 členov tega zaporedja. Kako se tega lotimo? Če hočemo ugotoviti, kakšen je prvi člen zaporedja, moramo namesto n tukaj vstaviti 1. In 1 na kvadrat je 1, minus 4 je potem minus 3. Če hočemo zračunati drugi člen zaporedja, moramo namesto n vstaviti 2. 2 na kvadrat je 4, minus 4 je nič. In potem tako naprej. Če vstavimo trojko klele noter, dobimo 9 minus 4 je 5, četrti člen bo 12, tale bo 21 in šesti bo 32. 6 na kvadrat je 36, minus 4 je 32. Če hočemo narisati graf tega našega zaporedja, vemo, da na x-os oziroma na abscisno, to vodoravno os, nanašamo n vrednosti. Vemo, kaj smo vnašali semle noter, vnašali smo 1, 2, 3 do 6 na našo navpično os, pa nanašamo potem te naše člene, se pravi, tele vrednosti nanašamo. Se pravi, če imamo takole 1, 2, 3, 4 in tako naprej, potem bo prvi člen, minus 3, bo tukaj spodi, če je recimo tole minus 3. Ničla, tukaj le, petka, to zdaj ni v razmerju, dajmo si pogledati, da bo v razmerju v našem programu. Zapisan imamo splošni člen n na kvadrat minus 4 in tukaj so narisane tudi te točke našega zaporedja. In v tole tabelo lahko recimo dodamo sedmi člen in vidimo, da je potem sedmi člen 45, to je pa tale pika tukaj zgori. No in zdaj je tako kot zanimivost, če bi bila tole funkcija, bi bil graf takole. In vidimo, da vse točke tega zaporedja ležijo na tej funkciji, če bi to bila funkcija. Če bi imeli mi x na kvadrat minus 4, no v tem primeru je tole naš splošni člen zaporedja in takole potem zgleda tudi tabela. Se pravi, prvi člen, če mi vnesemo 1, se pravi naš n, potem dobimo minus 3. Se pravi, tale stolpec na levi strani, to so te n-ji, ki jih imamo mi na vodoravni osi, tole so pa rezultati oziroma členi našega zaporedja.